Vzorci so pripravljeni, mladi pa opremljeni, da lahko začnejo preučevati šentjurska tla. Analiziramo tri najpogostejše tipe tal v Sloveniji. To so rjava tla z veliko ilovice, gozdna tla z veliko humusa in peščena tla z veliko peščenih delcev. We are measuring the amount of different nutrients like ammonium, magnesium, nitrates, calcium in each type of soil, so we know what plants we can grow on what land. Kako prepustna so tla pa ni pomembno zgolj za kmetijstvo, od prepustnosti je namreč med drugim odvisno, ali bodo tla plazila. Sandy soil was leaking the most water, so that's the one that has the highest prosperity. Podatki, ki so jih zbrali učenci razdeljeni v skupine, so primerjali z meritvami, ki so dostopne na portalu e-tla Kmetijskega inštituta, a med raziskovanjem so se tudi zabavali. I find it very interesting because at our school we didn't do this kind of thing. Poznavamo v bistvu nove prijatelje, popoldne lahko preživimo veliko časa z njimi, včasih pa nam malo težave dela angleščina, se moramo malo z njimi ko sporazumevati. Roke pa mladim niso prišle prav samo pri pogovoru, prsti so bili namreč ključni pri preverjanju strukture tal. Na vrhu so tla zelo peščena, zato jih ne moremo oblikovati, so pa zato globje bolj bogata, imajo več vode in jih tudi zato lažje oblikujemo, so polna ilovice. Poleg vseh spoznanj bodo mladi vsak v svojo šolo odnesli tudi veliko spominov.